Kaj pa pijete? Kaj pijete? Brezin sok. Brezin sok. Dobro. In kako je narejen? Steklenico, najprej se pogovoriš z drevesom, prosiš za dovoljenje, ko reče ja, odrežeš vejco, ti tudi drevo sam pove, kjer vejco. Steklenico daš na vejco. Na vejco daš. No vič kamer, ove. Ja, daš steklenico na vejo, zalepaš in pa se nateče čisti brezin sok. Super. Je čisti kamen iz telesa in je pravi eliksir za dušo, telo in cel svet. Zdaj pa ste vi? Jaz sem pa navadna gozdna glista. A, dober, v redu. Srečno.